čem si boljša zdaj od Eve? Trenutno še nismo šli skupaj na tem poligonu, ampak jaz vedno se fokusiram na sebe in ne na tekmice. Hočem biti najboljša, kar se da na vsaki progi in finalu, tako da se bom potrudila. Ajde, držim pesti, Mišica. Hvala. Tak, čau. Morda je to že zadnja tekma današnje tekme za Vilo. Na poligonu Blatna kopel smo. Rezultat je 9-5 za Jadran. Eva Peternel je dolžnica na tem poligonu in Vanja Štenberger pa je zadnja izmed vseh nastopajočih danes, ki danes še ni okusila umazanije in neprijetnosti tega leblata tukaj. Poglejmo, ali je to res že zadnja tekma in Jadran ostaja v Vili, ali pa se bodo zato morali modri še naprej truditi. 3, 2, 1! Začela se je tudi ta tekma. Veliko navijanje pri Triglavu. To je zadnja priložnost Vanja danes, kot rečeno, na tekmi prvič. Močno navijanje za obe. Vanja je sicer tukaj nastopila tudi že v petem tednu. Prej je ni bilo, v Exatonu enkrat je nastopila in premagala Kajo, ki se je med tem tudi že zaradi poškodbe kolena poslovila od Exatona. Zdaj je tule pred Vanjo Eva. Eva, ki pa je danes že dvakrat nastopila in dvakrat izgubila proti Pini in potem precej nesrečno tudi proti Noemi. Eva, tudi Vanja že iz bazena. Prejšnje enako hitristi, spominjamo se tekme z Noemi, ko je imela Eva polovico poligona prednosti proti Noemi, pa vendarle te prednosti na koncu ni uspela naučiti. Noemi jo je premagala pri izbijanju teh žog. Zdaj pa le še zadnje plazenje za Evo, potem ko ima Vanja več težav v tem blatu in zaostaja. Eva prihaja, Triglavani zdaj le zelo, zelo uspodbujajo svojo Vanjo. Eva pa ne vem, kaj je razmišljala med tekmama. Njen stil metanja se tu očitno ni šel. Zdaj začenja tako kot vsi ostali. Prvo žogo je zgrešila. Drugo je zadela. O, med tem pa je izbila Vanja stolpec. Drugo je izbila, ja, ja. Zdaj le še dve žogi. Ajo, če se šlo, še dve žogi manjkata. In tretja izbila, ena žoga. Je še do konca tekme. Lele, zdaj je šlo preveč čez. Vanja ima še vse štiri žoge. Prvo je zdaj izbila. Ali se je Vanja tu ogrela? Zdaj je začela drugače metati. Eva ima veliko prednost. In tule je zdaj tudi Eva, potem ko je skoraj privrnila. Točko končala tekmo in Jadran ostaja v Vili. Vsaj še teden dni. 10-5 se je končala. Dale, pomembna tekma v Blatu za Vilo. Eva Peternel, vendarle zmaga proti Vanji Štenberger.